Danes pa o arhetipu grdega račka, ki mu rečejo tudi zapuščeni otrok. Jaz mislim, da večina od nas pozna to zgodbo o grdem račku. Brali smo to pravljico kot otroci. Jaz moram priznati, da mi je bila izredno všeč, izredno sem sočustvovala z malim račkom, grdim, črnim, suhim račkom, ki ni bil podoben svojim bratcem in sestricam. In so ga zato tudi izločali, niso se z njim igrali, nadajali so mu in tako naprej. Skratka, Raček je v nekem trenutku bil tako nebogljen, da je enostavno pobegnil od hiše in potem celo zimo preživel zunaj. Ne? Nekaj bil pri neki kmetici, kolikor se spomnim, tam mu je še mačka nagajala, potem je tudi tam pobegnil. In skratka, zelo hudo mu je bilo tekom cele zime, dokler ni potem na pomlad prišel do nekega ribnika ali potoka, ne spomnim se več točen, in je tam pravzaprav srečal, zagledal lepe bele ptice. In to so bili labodi in njemu so bili zelo všeč in tako so ga učali, da se jim je želel približati. Skratka, šel je v vodo, zaplaval proti njim. Potem seveda pričakoval, da ga bodo te ptice pregnale, ampak ptice ga niso pregnale. Ptica je bil všeč. Ne? In potem, ko se je pogledal v vodo, je videl, zakaj je pticam všeč. Ne? Pticam je všeč zato, ker je tak, kakor one. Skratka, prelevil se je v prelepega belega laboda. In to izkušnja marsikaterega otroka, ki se nekako čuti v družini drugačen in nesprejet, ker pač vsi se rodimo z nekimi svojimi lastnimi značilnostmi, vsi imamo neke lekcije v svojem življenju za opraviti in enostavno se srečamo med sabo tudi zato, da si damo lekcije. In nekateri otroci pač v svoje družine ne pašejo povsem, ne? Imajo neke drugačne karakteristike. Morda oni ravno s temi drugačnimi karakteristiki, kami svoje starše nečesa učijo. Ali pa starši nečesa učijo njega, no itak drug drugega učimo. Skratka, otroci se čutijo izločeni. Jaz moram reči, da sem kar presenečena, koliko veliko ljudi sem srečala, ki se je čutili. Kljub temu, da, ne, da se jim je kaj blazno hudega dogajalo v njihovih družinah. Niti ni nujno, ne? Ampak enostavno so po karakterju drugačni od svojih staršev, so po načinu vedenja drugačni od svojih staršev. Ne? Zelo dostkrat se to zgodi v primeru, ko so otroci veliko delajo osebnostno pa duhovno na sebi, ne, ostala družina pa ne. Taki otroci so se ponovadi že kar od začetka čutili nekoliko drugačne od svojih staršev in od svoje ostale družine, od bratov in sester. Ne. Tako da arhetip grdega račka v senčnem aspektu pomeni nesprejemanje, izločenost, v taki malo hujši obliki, pravzaprav čist nevidenost. Ne? Ko se ti v družini počutiš popolnoma nevidenega, da te sploh ne opazijo, ne opazijo tvojih potreb in potem pač greš na neko svojo pot. Ne? Taki otroci, eni lahko zelo hitro začnejo iskati svojo pot, eni pa v bistvu ustrajajo v tem, da iščejo, kako bi čim bolj postali podobni svojim družinam. Ne? To spravo spet različni načini spoprijemanja s tem so. Definitivno pa, rečemo temu, grdi rački, ko odrastajo, oni samo ponesejo ogromno potlačenih čustev, ne? Ker oni recimo tudi, če so imeli materialno vse, pa dokaj urejeno družino, oni v bistvu se dosti čutijo nesprejete, njihovo mnenje ni tako važno in tako dalje. Skratka, ogromno nekih potlačenih čustev nosijo sabo. Ne? In vse te svoje čustva, ki jih niso mogli izraziti, ki jih niso mogli povedati, ki jih niso mogli dati ven, to oni vse s sabo prinesejo, ko odrastejo. In to vse imajo nekje noter zabetonirani. Kaj se potem zgodi? Oni pridejo v neko skupino, pridejo v neko službo, pridejo recimo v študij, ne? In oni enostavno naredijo enake razmere, kot so jih imeli v otroštvu. Se pravi, oni sami sebe postavijo v situacijo, da niso sprejeti. To se mogoče sliši nekam kontradiktorno, ne?
ko v bistvu vsak si želi biti sprejet. Ampak če si navajen tega, da nisi sprejet, ne, potem ti v bistvu narediš, prispevaš k tej situaciji. Ker ne vem, ko te nekdo povabi, pa se ne odzoveš pred, pa se odzoveš s tem, da se malo odmakneš, pa te polu ne povabi več. Skratka, z svojim vedenjem pokažeš, da tebe da se ti čutiš nevrednega, da te sprejmejo v svoj krog. Ne, kakršenkoli. Skratka, v bistvu ponastaviš enako situacijo, kot si jo imel v otroštvu. Zakaj? Zato, ker ti je to domače. Recimo otrokom, ki so se čutili nekako izločene, nesprejete, oni niso tako navajeni neke dobre komunikacije. Oni ne bojo znali dobro komunicirati. Ne? In potem enostavno, že, če ne znaš komunicirati na isti način, recimo že v dobi pubertetništva, če ti ne znaš komunicirati na isti način, kot komunicirajo vsi ostali vrtniki, že avtomatično boš izločen. In gardirački ponavadi ne znajo, ker od danes do jutra tako dobro komunicirati, ker enostavno niso bili navajeni take dobre komunikacije, ker so skozi čutili izločenega, skozi so se obnašali nekoliko bolj, recimo, introvertirano in so se začeli umikati sami vase in taki gardirački se pogosto umikajo sami vase. Pogosto imajo zelo bogato notranje življenje, so lahko tudi so izredno empatični, ampak enostavno se pa čist preveč zatekajo v svojo notranjost in premal se ponavadi izražajo na ven. Ne? In to se jim tudi poznajo. Oni na nek način sami sebe sabotirajo s tem, ko v bistvu ponastavijo te enake situacije, kot so bile v otroštvu. Ne? To se recimo tudi v službah dostikrat vidi, ko recimo en del sodelavcev nekoga sploh ne sprejema. Ne? In če boste šli raziskovati, kako je on živel v otroštvu, zelo dosti krat se bo videli, da v bistvu se že v družini ni počutil domače. Ne? In on res, to je tako neverjetno, ne? Ko to začneš gledati, pa gledaš ljudi, ki se ne ujamejo v družbi, pa potem gotoviš, da se dostikrat že od otroštva niso znali vključevati, niso znali ujeti in so se skozi počutili izločene. Ne? Zdaj, kako se lahko odpravijo na pot proti sončnemu aspektu? Vsekakor lahko oni začnejo delati na sebi in v bistvu potem, ko začneš delati na sebi, začneš videti svoje plati, ne, začneš recimo opazovati, kako si se začel počutati, kako si se kot otrok počutil nesprejetega. Ne? In potem vidno bolj, ko to opazuješ, ko si ti tudi malo na površje pridejo te potlačeni občutki, pa jih recimo samo opazuješ, potem bodo pač se transformirali. In bolj, ko to vidiš, bolj začneš počas sprejemati samega sebe. Ne? In bolj, ko ti začenjaš sprejemati samega sebe, bolj, ko si vedno bolj nežen do sebe, ko vidiš svoje ranljivosti, ko vidiš, kako si se pravzaprav zaprl nek svoj obroč in okoli sebe naredil neke okope, zato ker si bil prizadet, ker nisi bil sprejet in potem si pravzaprav tudi sam naredil te barijere. Ne? In včasih ljudje dostikrat že vnaprej postavijo barijero samo zato, da ne bi bili prizadeti. Ne? Ko te stvari začneš opažati, potem se te stvari začnejo raztapljati. Ne? In ko se te stvari začnejo raztapljati, vedno bolj lahko si prijazen sam do sebe, vedno bolj se sprejemaš, vedno bolj rad se imaš. Ne? In bolj, ko se imaš rad, bolj in bolj postaješ avtentičen. Ne? Začneš delovati v svojem lastnem bistvu. V bistvu začneš delovati v skladu s tem, kar v resničnosti si. Ne, ne definiraš se več s tem, kaj bo rekla okolica. Ne. Z gardirački se pravzaprav zelo, zelo, zelo definirajo s tem, kaj bo rekla okolica. Ne. To se pravi, če starši rečejo tako, jaz pa rečem tako, potem sem jaz drugačen in se zaklenem sam vase. Ne. In enako je potem, ko odraste, ne. Jaz sem drugačen. Ne. In zdaj včasih se pri tem razvije zelo manj vrednostni kompleks, včasih
pa postanejo pravzaprav zelo naduti, bi tudi lahko rekla, ne? Čeprav se čutijo drugačni, se čutijo tudi boljše od vseh ostalih, ne? Tako da vedno obstaja več poti, ni samo en način odzivanja, ne? Ampak zdaj, če mi to začnemo raztapljati, če vse te bariere začnemo raztapljati, če ta občutek osamljenosti in izločenosti začnemo raztapljati, potem pač, kot sem že rekla, postajamo vedno bolj avtentični, ne? In bolj avtentični, ko smo, bolj in bolj, ko mi sami sebe sprejemamo. Kaj se posledično zgodi? Posledično nas začne sprejemati tudi okolica, ne? In potem imamo vedno lažje te kontakte z okolico, vedno lažje komuniciramo in tudi okolica se odziva na nas. Tako da, absolutno bi rekla, da pri grdem račku zgodba pravzaprav poteka točno tako kot v pravljici, ne? Točno tako. V bistvu najprej ta grdi raček, ki se ne sprejema, ki ga okolica ne sprejema, potem ta grdi raček doživi preobrazbo in ravno v tej pravljici, ne, cela tista zima, ko bi on sam, ko je izkušal nove priložnosti, ko se je zdaj recimo pri prvih priložnostih postavil na stran, pa bil spet pregnan iz hiše tiste kmetice, pa potem je spet taval sam naokoli, ne. Vse te izkušnje so njega na nek način preobrazile, ne, in sama ta preobrazba v labuda potem to tudi zelo jasno pove, ne. Skratka, preobrazi se v labuda in ravno tako se lahko tudi vsakdo od nas, ki v sebi morda čuti, da ima arhetip tega grdega račka ali pa zavrženega otroka, ne, se ravno tako lahko preobrazi in začne v stikih z drugimi ljudmi doživljati ogromno lepega. In tudi komunikacijo imeti zelo lepo. Je pa res, da je to proces, ne, pač probaš se na nek način kar mal prisiliti, da ko si v neki komunikaciji, da nekaj rečeš, ne, da si tiho in se umakneš, ampak rečeš prvič, pa je težko, pa drugič, pa je težko, tretjič je pa mogoče že malo lažje, ne, in ko to narediš stotič, je pa že enostavno, ne. Tako da grdih račkov je kar nekaj, ampak preobrazba pa je pravzaprav pot in je možna in jo vsakdo lahko doseže. Hvala lepa za danes.